Gospod Zmago Jelinčič, Plemeniti, imate besedo. Hvala lepa. No, jaz se pa sprašujem, kaj je zdaj z Evropsko unijo, ki se gre tako drobnjakarstvo. V bistvu take sporazume je prej sklepala z državami, zdaj tukaj le sklepa z neko paradržavo. Palestinska uprava Zahodnega brega in Gaze ni država. In ne vem, kaj se tukaj gremo vse skupaj. Potem naslednja runda bo tak sporazum z Hamasom ali s kom. Tako da, jaz mislim, da bi morala Slovenija bolj gledati na svoje interese in se prilagajati real politiki. To pomeni, da je treba razmisliti o vsakem takem, podpori vsakemu takemu predlogu in jaz mislim, da ta predlog je spet ena od onih, bi rekel, ex katedra variant, ki se jih grejo v Evropski uniji brez premisleka in brez dejanskega vedenja o stanju na določenih regionih. Zato na kratko jaz tega ne bom podprl. Zmago Jelinčič, Plemeniti, izvolite, imate besedo. Hvala lepa. No, meni se zdi malo smešno, tukaj le naj bi mi ratificirali oziroma sprejeli zakon o ratifikaciji dodatnega protokola Konvenciji Sveta Evrope o preprečevanju terorizma. So se pa medtem zgodile v državnem zboru neke na odborih hecne stvari. Odbor za obrambo je sprejel deklaracijo o nacionalni varnosti, potem je bil pa sprejet amandma, ki pravzaprav onemogoča implementacijo tega protokola. Kajti tisti amandma, ki je bil sprejet, v bistvu veže roke slovenski obveščevalni službi, da ne bo mogla nič narediti in se nobenega od teh členov, ki jih imamo tukaj navedenih, ne bo moglo izvajati. Zdaj, tudi recimo, če pogledamo 13. člen, ki piše odpoved, pogodbenica lahko kadarkoli odpove ta protokol. Sloveniji ne bo potrebno upoštevati tega člena, pa, da bi se odpovedovala protokolu, se protokola sploh ne bo mogla implementirati, če bo ostal v veljavi tisti amandma, ki je bil sprejet. Zdaj, da bi se tisti amandma popravil, da bi lahko naša obveščevalna služba preprečevala določena teroristična delovanja, pa mislim, da se ne bo spremenilo, kajti SD, stranka socialnih demokratov in pa Alenke Bratušek nasprotujejo, da bi se to popravljalo iz koalicije, kar je hecna zadeva. Tako da jaz ne vem, kaj mi tukaj se pregovarjamo o enih zadevah, v bistvu pa znotraj države ne znamo urediti enih stvari. Tako da meni se tole zdi vse skup smešno in v bistvu samo zato, da sedimo tukaj, sprejemamo neke evropske zadeve, v bistvu doma, v domači hiši pa ne znamo pripraviti zadev na ta način, da bi se lahko zaščitili pred kakšnimi terorističnimi zadevami. In meni gre v redu, da opozicija je proti. Opozicija je pač opozicija, ampak da koalicijske stranke podpirajo, pravzaprav na ta način podpirajo teroristično, možnosti terorističnega delovanja. To se mi zdi pa hecno.